Od februarja letos je podjetniški inkubator Podbreznik prostor, kjer mladi razvijajo svoje podjetniške zamisli z namenom, da odprejo lastno podjetje in se zaposlijo. V prvi skupini smo do zdaj realizirali 3 samozaposlitve, v kratkem pričakujemo še eno, 2 udeleženki sta se pa zaposlili, ker v bistvu v okviru programa pridobijo tudi številna znanja, ki, če že ne na poti realizacije podjetniške ideje, pomagajo pri iskanju zaposlitve. Bil sem brezposeln, ja. Pa v bistvu je bila največja želja, da bi nekaj delal sam. To je bil moj glavni razlog, da sem se odločil za to. No. Sodelavko bosta tako izdelovala naravno konopljino kozmetiko in prodajala konopljino olje. Prvi odzivi pa so dobri, poudarja Sladič. Za vključitev v program, ki se bo nadaljeval v prihodnjem letu, se sicer zanima veliko mladih, pravijo v razvojnem centru, kjer so prepričani, da je to priložnost za mlade in seveda ohranjanje delovnih mest oziroma vzpostavljanje novih za mlade, tiste prve iskalce za poslitev in za podjetnike, ki želijo iti svojo podjetniško pot in imajo pravo idejo. Projekt Podjetno v svet podjetništva, v sklopu katerega se od avgusta do decembra usposablja 10 mladih, nosi pomembno sporočilo tistim brez zaposlitve, da si lahko delovno mesto ustvarijo z lastnim delom.